Punce vsak dan me zasipavate z vprašanji, kako zgraditi popolno postavo. No in zato sem se odločil, da bom pripravil nekaj vaj in to vaj z utežmi. Živjo, sem Jernej Koprivnikar, proteini.si svetovalec in fitness trener. Imaš vprašanje ali dilemo? Piši mi še danes. Ja, vem, ženske imate še kar strah pred utežmi in to zato, ker mislite, da boste z njimi razvile preveč mišične mase in se zato osredotočate predvsem samo na kardio vaje. Ampak tako žal ne boste zgradile postave, sicer boste dobile na kondiciji, ampak od oblike ne bo pa čisto nič. Če želite delati na postavi, morate pogumno imeti uteži. Ste še kar skeptične in mislite, da boste dobile močne moške roke, ramena in hrbet? Naj vas pomirim. Tega ne boste dobile, to pa zato, ker imate toliko manjšo raven hormonov, ki skrbijo za razvoj mišične mase. Zato je to nemogoče. Torej ste za, hočete popolno postavo? Pol pa začnimo s projektom Plaža. Snežana vam bo predstavila vaje, vi pa pozorno glejte. Da pa boste pri vadbi še bolj uspešne in da bo projekt Plaža zares uspel, vam priporočam še Fatburner. Fatburner bo poskrbel, da boste imeli dovolj energije med vadbo, z njim boste pa še skurile tisto maščobico, ki vam gre tako na živce. Imaš vprašanje? Piši mi na info@proteini.si in z veseljem ti odgovorim. Svoje vprašanje pa lahko zastaviš tudi našim svetovalcem v šopih.